Ja, mislim, vsakim komadom se on obrne, pride do mene, pa ne, se pogleda, mi požuga, se mu nasmehnem, on začne mahati za glavo, tako. Tam si Hvala si, ne? A pa jaz njemu. Ti je spet glas počel, ne? Pač fani ti jo dajo, ne? Tudi energijo, ne? Ko ne boš ti neki zamorjen na odru, če ti pojejo tam tvoje komade od spode, ne? Itak si pol tudi ti nazaj v tem, tako da. Moja čudna navada. Smo imela, ne vem, če hočeš povedati. Zato. Danes skodelico kave pijem z Urbanom in Maxom iz skupine Jet Black Diamonds. Lepo pozdravljena. Živijo. Sem preberala vaše intervjuje in moram reči, da sem zvadila, kako se reče vašemu imenu, zato ker ste v enem intervjuju rekli, da imate še vi včasih malo težave za izgovorjavo, ampak da imena ne boste spremenili. Ja, to je kar tipična napaka pri nas. Mislim, naša napaka konec koncev, ampak ja, se veliko zgodi, da kakšen članek pride ven in piše variacija našega imena Black, Jack, Diamond, Jack, Black, Jet, Black, Bled. Imamo tudi majico na to temo. Imamo merch. Ja. Smo ga razprodali zelo hitro, tako da veš, da je res problem. Torej, vaša največja napaka je tudi, da zamenjate Black Jet ali kaj drugega? Pa mislim, mi prav nimamo te napake. Ne. Zdaj ne več. Mi ne tega izgovarjamo, ker smo se mi dali ime, pa smo nekako si predstavljali, kako se to izgovori. Smo pa imeli od začetka, torej odkar smo nekako prišli v medije, tam leta 2021 je bilo pa to, se spomnim, 21 leto, takrat je bilo, vsak je narobe izgovoril ali pa napisal, tako da zdaj pa se je dosti izboljšalo. Zdaj se je pa ime ustalilo. Tako je. Ja, do neke mere, ja. Ampak dobra ideja z merčem. Včasih je kar dobro, če se pohecamo na svoj račun, ne? Tako je, absolutno, ja. Glasbeniki naj bi veljali, da imajo radi kavice, malo kofeinske doze. Ste tudi vi člani takšni? Kakšni so vaši kavni trenutki? Pogosti. Vsi smo kar na kavi. To se najbolj pozna, mislim, da takrat, ko gremo na kakšne intenzivne vaje, kreativne vaje, pač se nekam zapeljemo, ne vem, največkrat gremo dol v Vipavsko dolino. In s sabo prinesemo kafetero. Ja. Ali pa, če nimamo kafetere, je pa lonc tudi dol. Ja, pač, če ni nič, pa bomo naredili kavo tako. Ja, v vsakem primeru je kava. Oziroma več ni. Ja. V bistvu mora biti najprej kava, ne? Potem kafetera ali lonec. Dobro, kavo imamo skozi. Vsak ima eno skozi v žepu. Lahko bi imeli tudi v mrču eno kavo, če je res tak povezovalni člen med vami. Ta ni slaba. Prav bi imeli za logo kafetera. Ja. Daj zapiši si. In ta telefona. Torej, najboljša kava iz kafetere? Ja. Ja. Brez odstopanja. Mislim, meni osebno zdaj doma, poznam pa ljudi. Doma, ja. Ne, drugač, meni je French press bila tudi dobra kava, ko sem enkrat doma delal. Mislim, drugač mislim v nekem hudem kafiču z dobro kavo, kjer spucajo avtomat vsak dan. Tisto je dobra kava, sam za doma, mi pa boljša kafetera kot turška. Imaš pa lahko tudi avtomat doma. Jaz ne. Jaz ne bom. Da bi ga mogo čistiti vsak dan, veš, da bi bila kava dobra. Torej, danes sta z mano glavni pevec, Urban in pa bobnar, Max. Imata v bendu še 3 člane. Ja. To so Domen na kitari, Matija na klaviaturah in Jernej na bas kitari. Vsi tudi pojejo zraven, back vokale. Razen ti ne? Ali tudi? Ne. Zna pet, sam... Imam preveč dela, tako, da bi se še fokusiral na petje. Ja, tako raj govorim, kakšne bedarijo v mikrofon. Tako je, zato si pa dober. Tako. Imam zanimivo dinamiko danes, torej tebe v ospredju in pa tebe zadaj, v bistvu benda, ne? In kaj je največja razlika med vajno pozicijo? Jaz imam ful lepši pogled. Ajde. Njega. Ja.
Mislim, da se ta razlika kaže samo na odru. Pač, da sem jaz bolj v spredju. Drugače, tako, če gremo na neke te medijske stvari, pač smo vsi, ko bi rekel, demokracija v bendu. Enako vredni. Tako. Ja. Tako da tukaj ni nekih eden je več kot drugi ali pa tako. Se trudite, da ste vsi izpostavljeni in poznani. Mislim, ja, to kar pač ima kdo željo, ne. Ja. Pa to, kot je kdo sposoben medijsko. Ja, pač tudi se pozna vseeno v medijskem svetu, se mi zdi, moraš biti mal človek tudi za to, Ja. da ne začneš bluziti preveč. Ja. Verjetno imate že dobro razporejene te vloge, glede na to, da ste že več let skupaj in se dobro poznate. Ja. Ja. Se vidno večino intervjujev hodva midva. No, če pa to ni spet to zares. Doskrat gremo tudi vsi. Da se gremo vsi, ja. Tisto je pa gužva v studijih, so vedno čist vsi. Vsi ste prišli. Ja, rekel so, da naj. Nimamo mikrofona, da boste vsi na en mikrofon govorili. Aha, okej. Ni To se- najbolj optimalno, ampak Ma ja. je pa lepo, da pridete vsi. To je lepo Ja. videti, ker se mi zdi, da smo res navajeni od preteklih bendov, ki so že uveljavljeni na sceni, da je bil vedno nekdo v spredju, a ne, in smo navajeni tih in sploh ne vemo, kdo je zadaj, Ja. še zraven. In kako se počutite na svojih pozicijah, ti kot bobnar? Fenomenalno. Meni je super. Pač, to sem že prej hotel reči, ampak sej pač ima v bistvu še kar podobno, konc koncev ima podobno vlogo na odru in v glasbenem smislu, ne, sej boban pa vokal diktira nek vibe, ne. In je pač relativno podobno, a jaz začnem bolj toč ali pa se on začne dret, bo pač isto dvignilo vibe, ne, kar pa nek drug inštrument ne more narediti. Tako da v tem vidiku se mi dva ful dopolnjujeva na odru. In to je meni super, ta vloga za bobni. Pa pač vsa tehnika zadaj, ki jo počnem. Če so vajne vloge tako povezane, a imate potem med samim nastopom tudi kaj kontakta, očesnega stika, ko si prej govoril o glasnosti pa temu? Mislim, ja, skozi, mislim, se imamo vsi. Pač to je, se mi zdi, da najpomembnejša stvar pri bendu, da pač imaš skozi komunikacijo, neverbalno, sicer ne, ampak to pač, Mak recimo vidva bolj kot ostali ali ne? mi da še najmanj v bistvu stokovani, tako What? skozi, mislim, ko si skozi, ne, veš, Jaz skozi, sem prijem k tebi. ne, nazaj. prideš k meni, ampak ti poješ te četrt komada, To ne, je pa res. in si obrnen stran, recimo, žal bi je veliko več pri meni, ne. Ja. Ampak, ja, mislim, vsakim komadom se on obrne, pride do mene, pa ne vem, se pogledava mi požuga, se mu nasmehnem, on začne mahati za glavo, tako. Tam si Ja, pohvalo si, ne, a pa jaz njemu. Ti je spet glas počel, ne. Tako, no. Ja, bi rekel, da ima vsem veliko komunikacije, no. Drugače pa je veliko tudi, sam pač slišiš, ne. Jaz slišim pri njemu, če bo šel v nekaj drugega, pa pač toliko že špilamo skupaj, da pač imam instinkt, da vem, kaj se bo zgodilo in on isto. Ja, ko nekaj... Ja, neke improvizacije se tudi naučiš, ne? Ja. Skupaj z bendom. Na koncertih se to kar pozna, da igraš več let skupaj, pa da si nekako že bereš misli med sabo. Tako da ja. Kako se pa ti počutiš v spredju kot frontman? Tako, odvisno od dneva, odvisno od koncerta. Kdaj bi tudi jaz mogoče rajši za palčke prijel in bil od zadaj malo, ampak ne, drugače pa, ja. Si nisem pa nikoli predstavljal, no, da bom na tem mestu, kjer sem zdaj, kot pevec in frontman. Tako da ja, je zanimiva vloga za jo igrati in jo živeti, I guess. In kaj je najboljša stvar tega in najslabša? Pevca? Nekoga tudi, ki je malo bolj v spredju kot ospredju. ostali. Mogoče najboljša bi rekel, da mogoče dobiš daj kakšne ugodnosti, ko te ljudje kaj prepoznajo. Ne vem, dobiš kakšno pijačko za stojno, kakšnem baru. Kakšen rojsten dan več si porabljen. Ja, zdaj najslabša pa
Pa je mogoče ta, da mogoče kdaj si ne želiš nečesa, moraš pa vseeno pač se, oziroma, kako bi to predstavil. Da moraš daj tudi kaj zaigrati, da je vse v redu, naprimer, ko pač si faca benda, čeprav pač si vseeno človek in imaš svoje čustva, morda se pač iz dneva v dan spreminjajo to je počutje, ampak ti moraš pa vedno biti najboljši pred kamero, pred ljudmi in tako. To bi rekel. Takrat ti pa zagotovo člani priskočijo na pomoč. Ja, absolutno. Jaz zmer rečem na koncertu prej, ko gremo. Dajte mi energijo, kad dan si jo rabim. Ampak to je zdaj vsak koncert. Vsak koncert zboliš prej. Ja. A zdaj v zadnjem obdobju? Ne, že celo kariero. Že od zveri. A je to kaj s tremo Ja, povezano? absolutno je Ja, trema. ful je hecno. On zboli pred vsakim koncertom. 2 uri pred gremo, 20. Ja. Ampak zdaj to že toliko pogosto, da sploh Da je noben rad. več ne trzne. Ja. Ja, ok. In Si, pač si že- boven, Vse bo v ja. redu. Si boven, ker ja. Ampak tudi, če me dejansko boli grlo, je pač, se bo. Ja. Se Ampak pa naredi. vedno sfuram. Ja, adrenalin pa naredi svoje, se mi zdi, da na koncertu. Lih 2 leti nazaj, ko smo imeli Ortobar, ne, 3 leta nazaj, to zdaj že, ko sem jaz sem lih takrat začel v bendu in se spomnim, da si tako, takrat si bil res boven in smo skoraj že skenslali koncert na dan, ampak pa smo sfurali in pa je bil tako najboljši performance na svetu. Tako Ja, da čeprav moj adrenalin glas naredi svoje. No. Ja, to pa je. Hitro se potem obrnejo. Zdaj ste na sceni že kar nekaj let, 7 let, če se ne motim. No, na sceni ne. Ustvarjamo pa, ja. 7 let. Ti si od samega začetka? Ja. Kako gledaš torej na nek razvoj benda, kako je bilo čisto na začetku, kam ste prišli danes? Vmes ste dali tudi neko obdobje, tudi najstništva v bistvu, a ne? Zdaj ste stari koliko približno? Od V bendu. 22, nekako si ti 21 do 24. Ja, tako da v spomnu 7 let se je verjetno zgodilo kar veliko stvari. Ja, mi smo začeli takrat, torej 2017, smo imeli tam 15-16 let. Začeli smo v eni garaži v Vipavski dolini in pač smo preigravali te komade Bigfoot Mama, Siddharta, Mi dva in tako. Imeli smo naprimer 1 do 2 špila na leto, ampak to so bili več taki bolj vaški žuri, pač smo igrali na akustike, pa vem, da smo imeli repertoarja za 40 pesmi, torej smo lahko igrali tudi 3 ure, ne. Smo bili bolj ansambl, bi rekel. In pol pa ja, leta 2020, ko se je vse skupaj zaprlo, mi smo bili takrat v bistvu 4. letnik, lih maturo smo imeli. In takrat smo dobili, je prišel Matej Kompara, bivši basist, ki je pa že nekako pisal besedila, pač neke pesmi imel doma, mi smo pa že imeli neke melodije, ne? In pa smo to skupaj sestavili in tako se je rodil naprimer Retro Anorak, pa vsi ostali komadi pol naprej. Pa smo pa leta 22 prišli, ali že? Ja, 22 smo prišli v Ljubljano in od takrat naprej vadimo tukaj, delamo svoje komade, nove komade in uživamo v tem. Ja. Bravo. Lepo povedal. Zelo lepo Sem povedal. Se vidi, da si to povedal že tako. Nisem, da sem prvič z iskrenimi besedami. Prvi z iskrenimi. Evo. Daj si pa, Sorry. daj si pa ti potem za njih prvič slišal in kako si se priključil. Fule. Zdaj pa še ti Zanimiv iskreno razpon. povej. Če jaz iskreno povem, ja. Jaz sem za band slišal prvič, ko je prišel Retro Anorak in se mi zdeli grozni. Res, to je, ni hec. Jaz sem bil takrat 2 druga benda. Ja, sem bil kar ljubosumen. Takrat tega nisem znal priznati. Ampak ja, sem bil hater.
Thanks. Ampak, ja, pa, kdaj je bilo? 2021, ne? Ja, 2021, ne, 2022 si bil ti v Palah. 2022, Ja. ok. Ste igrali v Ajdiščini. Anale Opale takrat? Ja, Ok. No, 2022 je pa pol Radoš, prejšnji bobnar, se odločil, da bo šel študirati na Dunaj, pa so pol mene klicali, pa sem prvo rekel, da ne. Pa so imeli 3 mesece neke audicije in to, pa sem jaz en drug band zapustil ja. In pa sem pa poklical, dej, smo zdaj malo več časa, a še rabite, pridem. In smo rabili. In so rabili, Čakali so te. zelo hudo so rabili. Mislim, imeli smo še enega bobnarja vmes, s katerim se ni povsem išlo. Za tiste 3 mesece je pokril tisto luknjo, pa smo bili zelo veseli, Maksa, da je prišel. Ja. In, Pa smo šli zelo hitro že v studio. Ne? ja, pa smo šli direkt snemati kar sladke probleme. Pa ste se torej poklopili tudi po neki prijateljski ravni, ali je bil to klik v glasbi, da ste vedeli, Max je to? Meni se zdi, da je še zmeraj najbolj pomembno, da se ti najprej pač poštekaš tako na tej ravni. Ja. Ali je to prijateljska, ali je to sam, da nekaj čutiš, neko energijo med sabo, da pač si kompatibilen. In tu se pač pri Maxu se je začutilo. Ne? Tudi zdaj pri Jerneju Žavbiju, ki je naš novi basist, čeprav je že dobro leto z nami, se je tudi tu poklopilo, ne? Ta energija med nami. Hkrati pa mora biti pač tudi dober glasbenik, ne? In Max je in Žavbi je isto dober basist. Pa ste torej tudi prijatelji, se družite izven tega, vas povezuje še kaj drugega kot glasba, ali je glasba tisto, kar je glavno? Mislim, itak smo toliko skupaj, da pač, če bi se družili še izven tega, pol pač ne bi imeli doživljenja izven tega. Itak se vidimo najmanj 2-krat na teden, pa to je res redko, da se samo 2-krat na teden vidimo. Ne? Pač so tudi tedni, ko se vsak dan vidimo, pač zapored. Tako da prav izven tega, da tako se ne, ampak itak vaje, zdaj tako zgledajo pri nas zadnje čase, da pač je prvo uro se malo pogovarjamo, pa tako po zadnjo uro tudi, pa pol itak, če gremo na kakšne intervjuje, se peljamo 1-2 uri kamorkoli, pa na koncerte in pol itak najdemo kakšne druge skupne točke še, ne. Pa stalna komunikacija prek Mislim, socialnih. itak smo vsak dan na vezi. Tako da ja. Če nismo živo skupaj, smo pa prek telefonov. To pa. Ja. Ja, mislim, da v taki skupnosti vaši ne bo šlo brez tega, ne? Ja. Je kar potrebno, da ste v stiku. Sicer pa ste vsi študentje. Pa Ne več. Ne več? Ja. Ne več. Z letošnje to se spreminja. Ja. Jernej je zdaj začel v službi, SP-jevc. Jaz sem na absolventu, pišem magistersko. Jaz podobno, ja. Si tudi na absolventu? Tudi absolvent. Sam še Matija pa Domen sta v bistvu študenta. Tako Ja, da študirate tudi redno, ne. Tudi mi počasi zapuščamo to življenje. In na katerih področjih ste dejavni? Kaj študirate, ste študirali? Jaz sem na Akademiji za glasbo, pač profesor glasbe. Pol Jernej je lesarstvo, je lesar. Domen je na FRI-ju, torej neki z računalniki. Kaj je dejansko FRI? Je programiranje. Programiranje. Računalništvo, ne vem točno, kje razmer je zbrodno to. In Matija je na FMF-ju, Ja, matematika. matematika. Jaz sem pa na IEM-u bil, to je pa multimedija, ja. Sem bil audioprodukcija. Ok, torej lesarstvo malo izstopa. Mislim, se mi Pa, zdi, da ima kar vse izstopa. Ja. vsak je ono, tudi lesarstvo je v bistvu povezano z glasbo, ne? So inštrumenti iz lesa, tako da. Aha, se tudi s tem ukvarja. Ali ne? Mislim, da ne še. Mislim, imaš željo, neko Ima pa kitaro, željo, ja. samo Aha, to je ok. kar Precizno. Že kar precizna dela, ja. Oni bolj vrata delajo, pa tako. No, ste pa nabrali, ja, takšen raznolik spekter. Ampak ok, vse se lahko nekako z glasbo povezuje ali se vsaj pomaga na katerih področjih.
Jaz vsako znanje pride prav vse. Itak glasba, danes ni sploh več sam glasba, ne. Vse že, ne vem, ful zanimivo smo nekaj pogovarjali, je Matija so delali nekaj na faksu, neke kristale, nekaj so računali in nekaj pol skice lahko znotraj kristala z laserjem delaš, čist hud mrč. Ful neka huda ideja. Pa ne vem, žal bi pol nam je naredil police v placu, pa tako, pa doma spletno stran dela, ne. Pač vsako znanje se da, jaz mislim, ok, jaz je ta audioprodukcija, pride zelo prav. On nas pouči pet. Imate vaje, pevske vaje, profesor glasbe. Se zato ga med koncertom kdaj grdo pogleda, če rekel ne, hec. Kaj pa ustvarjanje glasbe? Prihaja, verjetno bo prišel kakšen nov album spet. Zdaj tudi dejali ste, da v bistvu začetki ustvarjanja albuma so vedno najtežji. Lahko se zgodi, da vse lepo steče. Včasih so seveda kakšne blokade. Kako izgleda pri vas ta dinamika ustvarjanja? Jaz vidim tako to situacijo in sicer mi smo takrat 24 smo naredili ta koncert v Kino Šiški, predstavitev Sladkih problemov. In pol, jaz vem, da sem imel to obdobje, dobro, takrat je šel tudi Matej ven iz benda, pa je prišel Irnej na novo. Ampak jaz osebno sem se takoj lotil pač pisanja novih komadov, torej že takrat, kar je dobro leto nazaj, boh malo tudi 2. In mi smo tudi začeli s tem, ne, s tem procesom, pol v bendu, naprimer sem prinesel neki, pa smo šli čez pa ono. Pol pa imamo tukaj še 6. člana kreativne sekcije, Grega Bajc, naš producent, ki pa potem tudi pride na vaje in pač pove svoje mnenje, pa tako. In smo se zdaj v bistvu to leto kar iskreno, kar malo lovili, ko iščemo nek svoj zvok, poskušamo neko glasbo narediti malo bolj odraslo mogoče, kakor so bile do zdaj skladbe. Ampak ja, mislim, da zdaj v zadnjem obdobju smo pa nekako ugotovili, kaj hočemo, pa tudi ta proces je nekako stekel. In zdaj v bistvu te vaje posvečamo zgolj in samo pač nekem kreativnemu delu, no. Tako da zdaj smo v fazi delanja novih komadov in najbolj pomembno je pri delanju novih komadov, da uživaš in tega mi nismo štekali do paro mesecev nazaj. Ful težko zgruntati, ja. Ja. Tako da zdaj pa res uživamo in takrat pride tudi dobra glasba ven iz vsakega posameznika. Mislim, jaz bi še dodal, da pač res ustvarjanjem glasbe je toliko več, kot si tudi sam misliš. Pač je res neka konstantna rast in ni samo napišeš besedilo in daš čez neko melodijo in to je zdaj dober komad. Pač, hvala Bogu imamo Bajca, ne, producenta, ki nas spomne, da ni to tako, ne. In pač pritiska, da pač moraš biti vedno boljši in ja, to pa lahko traja leto pa pol 2 leti. Vsak glasbenik pač ima nek tak, ima to obdobje. Sej mi smo pač že sprvi bili tako, ja, mi bomo zdaj bolj odraslo glasbo, sam ja, malo smo pozabili, da moraš pol tudi odrasti vmes, ne. Ampak, tako se mi zdi, da res v tem letu smo tokrat, lahko preklinjam, smo tokrat zajebali. Že odkimala. No, smo tokrat zafrknili, da imaš besedo. Da smo se pač res naučili malo boljš, pa drugače pogledati, pa tako čez različne vaje, pač kako bolj pristopati v pisanju komadov, no. Kako se pa potem spreminjajo skozi leta tudi tematike, v katerih pojete, v katerih se lotevate? Ja, tako, kar se življenje spreminja, se mi zdi, da je tukaj pač, ne vem, prvi EP, torej Anorak, in to je bila neka, bi rekel, neka zaljubljenost, Sladki problemi, album so bili povezani bolj z nekim razhajanjem, ampak tudi v smislu v bendu, ne, naprimer, pač neke, ko bi rekel, niso bile neke. Malo tenzice mogoče, ja.
Zdaj pa, na primer, ne vemo še, kam točno nas bo zaneslo. Jaz osebno imam nek pogled, mogoče malo na nostalgično stran. Sploh to, ker sem zdaj pač 5 let živel kot študent v Ljubljani, pa se zelo rad vračam domov v Vipavsko dolino in mogoče iz tega izhajajo tudi eni komadi. Kje se zdaj smeješ? Stari, kaj si povedal? To, noben tega ne vem, ampak si besedilo citiral. A ja? Ja. Enega novega komada. Možno. Kot 5 let. Ja, tako je. Ja, ma nisem citiral. Ja, si ja. 5 let sem zdaj živel. A ja, dobro. Ja, sem povedal po pravici. Okay. Se tudi v besedilu poveš po pravici. Tako da ja. Pa potem, če samo ti pišeš besedila? V bistvu zdaj zgleda proces, do zdaj je pisal Matej Kompara, zdaj pa, ko pač je šel ven, zgleda ta proces, da pač jaz napišem neko besedilo, mogoče tudi sam neko snutek, ga pač predstavim bendu, ampak še vedno sem jasno v sodelovanju z Matejem, pa se dobiva, pa pregledava, pa skupaj dobiva neko boljšo verzijo tega, tako da je še vedno z nami tudi v kreativnem procesu. Kako pa vi potem reagirate na besedila? Ali se bolj na samo spremljavo osredotočate? Mislim, probamo, da vsi čim bolj celostno gledati, ne? Tudi besedila, to se jaz tudi ful učim zdaj. Prej se ful nisem fokusiral na besedila, ampak sem ugotovil, da je pač to kar pomemben del komada. Tako da pa zdaj so v bistvu vsi tako, tudi damo kakšne komentarje, probamo biti čim bolj konstruktivni, ker pač je res zafrknjeno pač pisati besedila in pol je res v bistvu malo boleče, če sam rečeš, to si slabo naredil, da je poprav, pač probamo biti ful bolj konstruktivni, pa kaj pomagati, pa ne vem, kaj skupaj, kakšne ideje, na koncu itak pol pač Urban vzame to kritiko, pa pač bo narediti boljš. Pa ja, spremljava pa pol čisto odvisno, ne, od komada do komada. Velikrat ali je sam neka linija, nek riff, ali so celi akordi, ali cel komad že narejen. Pridejo pa ja, večinoma strani Urbana. Zdaj veliko Matija tudi veliko piše. Neki sem jaz, neki tudi. Mislim, tako. Vsak da en delček. Zdaj imamo kar prepleten, ker recimo za prejšnji album, razen za zadnjih par komadov je bilo kar večinsko strani Urbana pa Mateja. No. Vam je verjetno v interesu, da ste torej vsi bolj? Mislim, veliko boljše stvari ratajo. No. Res, ful bolj zanimive, ful manj na prvo žogo. Res, je tudi malo težji pol proces, ne. Veliko več stvari moš stran vršiti, več kot moš komu povedati, to ni dobro, ker je malo težje, biti bolj kritičen, ampak na koncu res pride ful boljši rezultat. No. Ful bolj raznolik. Ja, in tako da je vredno. A ste kdaj preostali člani, glede na to, če ti spišeš neko idejo, svojo interpretacijo, ste potem vi člani to besedilo dojeli čisto drugače? Je prišlo do različnih interpretacij, je vsakdo našel kakšno svojo zgodbo o tem, kar v bistvu tudi poslušalci delamo, ne? Se želimo poistovetiti z neko svojo zgodbo? In po moje, ja. Mislim, jaz lahko povem tukaj, ko sem pel besedila od Mateja, ne, do zdaj. Jaz sem pač si delal svoje zgodbe tega besedila, ne, pač jaz nisem bil v njegovi vlogi takrat, ko je napisal to besedilo. Si narediš neko svojo zgodbo ven iz tega in mislim, da je tu prav, pač da si tudi poslušalci tako naredijo neko svojo zgodbo. Pa verjetno tudi, ko pojete za nazaj, ne? Ste v nekem novem obdobju, ti poješ zdaj neko besedilo, pa verjetno pride tudi do kakšne nove ideje zdaj. Ali interpretacije za prejšnje? Prejšnje besedilo, ja. Zdaj, dosti, mislim, ne dosti, ene par komadov je tudi takih, ki je zdaj mi tako mal cringe jih pa. Ker zdaj smo mal prerasli tisto. Ampak ja, imaš nekaj, mogoče pride en komad iz prvega EP-ja lih v tem obdobju, da ti zapaše, da ga res to zgodbo zafilaš in ja, takrat ga odpoješ z neko novim razmišljanjem, novim mišljenjem. Kaj pa publika? Verjetno vam veliko pomeni njihova energija, da jih čutite, ko ste na odru. Kako vidva to dojemata?
Mislim, ja, publika je en zelo pomemben aspekt tega, da si band in imaš koncert. Mislim, brez publike ni benda. Ja, seveda. Mislim, meni se zdi, da mi imamo kar tako sploh zdaj v zadnjem letu, po albumu, tako res srečo, ker pač res imamo ene par fanov, fanic, ki pač uredno prihajajo na koncerte in so res noter. In je v bistvu koncerte ful lažje sfurati zaradi tega, ker če imaš prvi dve vrsti zihar ljudi, ki pač so tam in te bo poslušali, ne, je to pač res, tudi če zadnji ni nobenega, ali pa če je zadnji folk, ki je ne briga, je res lahko na njih fokusiraš in je super, ne. Pa itak pa koncert, ki je bil ne Kino Šiška, ali pa to tisto je pa na drugem nivoju, ne, feeling. Ampak ja, smo lahko sam hvaležni, da imamo to srečo, da imamo neko zelo dedicated fan bazo. No. Pa rekli ste tudi, da ko ste imeli prvi koncert v Ljubljani, tudi to se je poznalo, da ste dobili neko širšo bazo in več poslušalcev. Ja, a tu zdaj govorimo najbrž prvo Kino Šiško, 2022. Verjetno, ja. Ja, absolutno. Ko pri nas se je to videlo že takrat, ko smo dali Anorak ven, leta 2021 smo igrali na tem festivalu Ale v Pale, ki ga zdaj nažalost ni več. In že takrat je bil pač neki ljudje, ki so bili tako wow, nekaj novega, sploh v Ajdušni se je nekaj novega zgodilo. Pa smo prišli s tem EP-jem prvič predstavljati v Kino Šiško v malo dvorano in smo jo pač napolnili in je bilo sam pač the best. Zdaj, lansko leto, ko smo delali pa Kino Šiško, pa pač teh 1000 ljudi v dvorani, ki poje tvoje komade, takrat pa si tako, ok, nekaj delamo prav. Ja, je pa, kot je Max rekel, je res dober feeling, ko imaš neko bazo, neke fane, neko skupino, ki hodijo na koncerte po vsej Sloveniji. Naprimer, jaz bi tudi poudaril to, da so naprimer v prvih vrstah in res kažejo to energijo, to, ko bi rekel, to povezanost med nami, da tudi vsi ostali, ki so zadnji, ki so mogoče prišli sam na eno pivo na koncert, vidijo, aha, tle se nekaj dogaja, veš, in pa se tudi oni obrnejo proti odru, pa malo začnejo spremljati, tako da tu, naprimer, v Litiji je bilo zdaj, ki je bilo 2000 ljudi, pred mi 2 smo igrali, in smo imeli od spredi pač fane naše, in pa si videl tudi od zadnji ljudi, ki so bili, wow, nekaj se dogaja od spredi, tako da je. Ja, energija je kar nalezljiva, ne? Ja. Tako da verjetno tudi vaša energija je potem nalezljiva na publiko. Jaz bi rekel, da ja. Ja. Mi damo en tak naš rock and roll, jaz rečem teo. Meni se zdi, da to je en tak naš mal spes, čeprav se to lahko vsak band reče, ne. Ampak tako res, mene vedno znova presnete, kako znamo, ali pa znaš ti, I guess, ali pa znamo skupaj uživeti publiko, no. Vedno se spomnim bili smo v Ribnici, smo igrali in je bilo tako najslabši scenarij. Ni bilo neki ful velik ljudi in dež je začel padati in oder brez strehe. In je bilo res žalostno. Ampak nekako smo rekli, ne, mi bomo pač odfurali to in na koncu se je v njih, ne, bilo je recimo 100 ljudi na nekem sejmu in so bili razpršeni čez povsod. In mi je začel dež padati in mi je pričakoval, da bo šli vsi domov, ampak pa smo mi začeli špilati še naprej in pol ful energije, na koncu je bila samo taka gneča ljudi pred odrom, okoli nobenega, ampak tako gneča ljudi pred odrom. Tisto je bilo res tako en mojih ljubših koncertov, ker res tako pokaže, kako lahko z neko energijo ljudi odvrneš od tega, da bi šli. Ne. To mi je, tisto je res fascinantno. Zelo lepo. Premučeni zaradi vas, ampak tudi vi ste dali. Tudi mi smo bili. Tudi vi, ja. Tudi mi smo bili, ja. In kitare. In vsa elektronika. Se pa to lepo poveže na tisto, kar si prej rekel, da je v bistvu najtežji del to, ne. Tudi če nimaš energije, jo nekako moraš dati, ne. Nekje najti, stisniti. Ja, tukaj pač, kot sem prej rekel, ti pomagajo ostali člani benda. Če nimaš, ali pa tudi pač fani ti jo dajo, ne, tudi energijo, ne. Ko ne boš ti neki zamorjen na odru, če ti pojejo tam tvoje komade od spode, ne, itak si pol tudi ti nazaj v tem, tako da. Ja, koncerti so zmer the best meni. Ne, to je najljubši del.
Glasbe. Kaj pa izven glasbe? Zate sem zasledila, da naj bi igral tenis. Še malo pa bomo Djokoviča. Se je prijelo. Se je prijelo, ja. Mislim, ja, zdaj ga malo je slabo vreme zdaj, zadnje čase, ampak ja, ga probam, kolikor sem v Vipavski dolini, da ga grem igrat. Vsaj enkrat na teden. Nisem pa na nobenem dobrem nivoju, ne. Tako da ne me tenisači zdaj klicati, ker ne znam tako dobro. Rad pa hodim tudi na sprehode, no, doma v naravo, tako po 1 uro, da se res zgubim z mislimi in z vsem. Tem si mu podoben tudi ti, ker si mi že zaupal, da imaš 2 kužka. 2 kužka imam. Ja, jaz imam veliko živali. A je še več? Kaj pa Ja, še ne, imaš? drugače imam 2 psa, imam pač doma, pol enega imajo moji starši še, ki je moj otroški pes, imam pa doma še 2 podgani. Tako da, ja, to niso največji. Čeprav, ne vem, Urban ni velik ljubitelj psov, ima moje kužke ima rad. Oziroma, saj odi, ja. Kaj je greyhound, tako velik. Ne, jaz sem ljubitelj psov, sam ne maram, da me oslini. Te oslini. Ja, to pa res. Sam ja, no dobro. Da. Tako da, ja, se ukvarjam pač z živalmi, pa Že za to veliko časa verjetno porabiš. ja, itak, ja. Dobro, to je meni že vsak dan. Ja, drugače, jaz se pa ukvarjam tudi z audioprodukcijo, nasploh. Zdaj sem začel to producirati, kakšne mlajše bende, snemati v studijih, tako. Ja, pa delam tudi pa za kakšne večje artiste, po odrih pa tako. Tako da, sem kar veliko v glasbi. Kaj pa še kakšni načrti za naprej? Stvarjanje nove glasbe. Ja, zdaj nam je to najbolj važen cilj. Kaj sem zdaj rekel? Najbolj važen. Kako se reče? Sploh ne. To je naša prioriteta. To je naša prioriteta trenutno. Ja, zdaj smo v procesu delanja novih komadov. Album bo prišel nekoč, ampak zdaj je važno, da naredimo pač dobre komade naprej. Tako da smo ta celoto albuma malo potisnili na stran in smo se osredotočili na par dobrih komadov. Bo pa tudi album. Mora biti. Ja. Torej, december je bil bolj za koncentriranje. 2 odmevna, bolj intimna sicer koncerta, zdaj pa je verjetno bo malo zatišje v novem letu, a ne, in ustvarjalna glava. Tako. Ja. Se bomo zaprli lepo v plac, 2-krat na teden. Kafetjera, Kafetjera in delati, ja. Kaj pa je trenutno vaš največji izziv, ki ga imate kot band? Napisati dober komad. Ja. Pač napisati komad, v katerega se najprej mi zaljubimo, to smo li zadnjič debatirali. Ja. Mi moramo res se zaljubiti v njega in hkrati verjeti v njega, da se bodo tudi vsi ostali zaljubili. In se mi zdi, da smo na dobri poti. Ja. Pa mogoče pa balansiranje tega delovnega aspekta benda, torej vse, kar ni glasba in glasba. Ne. Ker pač med band, žal je glasba ti vzame 25%. Ja, vse ostalo je pač mediji, social media, spletne strani, merch, vse. Social media. Nekaj reči. Kaj je še? Spletna stran. Social media. Ja, okay, tako. Pač ja, veliko je vsega okoli, pa pol birokracije, pa to. In pol je tako, moraš si vzeti čas, oziroma ja, da pač, da se to shendlaš in zdaj pač v bistvu bomo res probali muziko dati na prvo mesto, pa konec koncev je to najpomembnejša stvar. Ampak, če je od vseh članov ljubezen enaka do ustvarjanja glasbe, do benda, verjetno to gre. Vidim, da ste zelo uspešni na večjih področjih in verjamem, da se lepo pokrivate pri vseh teh obveznostih. Tako da verjamem, da bo vse samo še umetniška žilica. Tako, ja. Za konec imam pa še 3 kratka vprašanja za vsakega od vaju.
kaj je tvoja nenavadna navada, ki jo imaš? Da je recimo čudna in ti vedno rečejo, to je pa res čudno. Goč pa ti lahko Max pomaga. Ne, on bo večno kakšno neprimerno rekel. Moja čudna navada. Jaz imam eno, ne vem, če hočeš povedati. Zate. Da se lahko grem večkrat na dan stuširati, ali pa se sploh ne. To, evo, točno to, ja. Ja. Ne, jaz sem bolj mislil to, da si ful to, Ja, ampak po drugi strani, ko pride do kitare, akustične, če jo jaz primam v roke in njegor se vidi, ima 1 centimeter švica, bom zelo kregan. Ne? Po drugi strani pa to, ok, nima veze. Zdaj pa zame, Ja. moja čudna navada, ti, ki spomniš. Ti sploh nisi čuden. Ja, jaz sem tako normalen, da... Se to ne vem, če čudno navada, sem to veliko dela, ampak jaz imam ful problem z raznimi papirčki in računi, da imam skozi polne žepe. To je, neka stvar. No, to mene recimo zelo moti in tega nimam. Ja. No, Ne morem. To so veliko, mislim, ja, zato imaš to ti verjetno, ne. Največ je. Ja. No, rečemo, da to. Če se pa kaj vmes spomnim, bo pa not prerezal, no. Kaj te najbolj usreči? Karkoli. Na kaj prvo pomisliš? Dom. Po napornem tednu, sploh če sem v Ljubljani, več dni, da prijem domov. To me najbolj usreči. Narava. Ja, mene pa... Ja, na podoben način pač biti doma. Sicer jaz sem iz Ljubljane, kot da ni to koliko narave. Ti greš 2 ulice stran. Jaz grem 2 ulici strani, pa sem doma. Ampak tako doma, kakšen day off, da lahko malo počiješ. Tako da ne vem, da nimaš nič na mislih. No, to bi me najbolj usrečilo. In pa še, kaj je najlepši kompliment, kar si ga prejel, pa da se ti je vtisnil v spomin, da se ga še danes spomniš? Ojej, ne vem, za nazaj se ne spomnim. Mi je pa prišel prvi na misel, ko sem zadnjič od Bajca dobil pohvalo za besedila, da se vidi, da sem odrastel tudi v tem in da sem se izboljšal in to mi je res dosti pomenilo, tako da bi rekel tu v zadnjem obdobju. Mene pa po moje isto strani Bajca, sem zadnjič nekemu pomagal, sem snemal ene bobne za nekaj drugega in že dolgo nisva snemala skupaj in mi je sam rekel, tako prvo stvar, ko sem posnel, rekel, wow, ti si res profesionalc. To me je kar pogreje srčka. Zelo lepo. Hvala za vajen čas, upam, da je bila kavica dobra, da je bil pogovor prijeten. Super. Hvala. Hvala vam. Hvala vam.